Pozdravljeni! V današnjem videu želimo pogledati vse o paničnih napadih. Želimo pogledati, kaj v bistvu je panični napad. Pogledali bomo simptome, ki jih doživljajo ljudje, kadar doživijo panični napad. Pogledali bomo, kaj je sprožilec, ki sproži panični napad in kaj je dejanski vzrok nastanka paničnih napadov. Naučili se bomo tudi, kaj panični napad ni in o tem spoznali boste, ali je nevaren ali ni nevaren. In ker vsak panični napad je tako travmatična, močna izkušnja, se vedno razvije tudi strah pred ponovnim paničnim napadom in to lahko imenujemo strah pred strahom. In naučili se bomo tudi, kaj to je in kako v bistvu si pomagati. Tako da bomo pogledali, kako si pomagamo tekom paničnega napada in kako si pomagamo, da se paničnih napadov trajno rešimo. Torej, kaj je panični napad? Napad panike, napad tesnobe, tudi boste našli besede, napad anksioznosti, tesnobni napad, kakorkoli to imenujemo. To je močno občutenje intenzivnega strahu in tesnobe. Gre za eno izmed najtežjih in najgrozovitejših izkušenj. In kaj je v bistvu to, kar nam telo, zakaj sploh nastanejo panični napadi, je, ker nam naše telo želi povedati stop, ne morem več. Vsega je preveč, nabralo se je preveč, stop, ne morem več. Torej, verjetno nas je telo že prej opozarjalo, čutili smo rahlo tesnobo, čutili smo, da smo preutrujeni, čutili smo izčrpanost, čutili smo, da bi morali počivati, pa ne počivamo, čutili smo, da bi morali komu reči ne, pa ne moremo, ali pa smo čutili, da se nabira v nas vse mogoče in nekako nismo slišali klica telesa. In klic telo nam vedno glasneje želi povedati, da se je nabrala, da je čaša polna, da ne more več. In ko je panični napad, je to tako močna izkušnja, da resnično nam telo želi dati rdečo luč in takrat, ko ljudje dobijo panični napad, čisto vsi ga zelo resno jemljajo in vsi takoj hočejo rešitev, takoj so pripravljeni vse spremeniti, takoj so pripravljeni uvesti neke spremembe, ki jih prej nikoli niso želeli, samo zato, ker je panični napad tako grozljiva izkušnja, da hočejo, da morajo nekaj spremeniti. Torej, jemljite panični napad, če jih doživljate, če ste jih doživeli, kot klic vašega telesa, da rabi pomoč, da vas hoče ustaviti in da morate nekaj narediti. Telo vam preprosto želi povedati, ne morem več, tu je meja. In nujno je, da to slišimo. Torej, z drugimi besedami, kaj je panični napad? Panični napad pomeni, da smo fizično popolnoma zdravi, energijsko smo popolnoma izčrpani. Tako je ta kozarec vode tukaj, še malo in bo šla kaplja čez rob. In panični napad je, ko gre kaplja čez rob, ko dejansko res telo ne more več. In takrat običajno ljudje grejo k zdravniku, zdravniki naredijo preiskave, ampak na nek način pri večini ljudi preiskave ne pokažejo, da bi bilo nič resno narobe. Torej, vsi, ko imajo panični napad, se ustrašijo, kaj če bom umrl, kaj če je infarkt, kaj če je kap, kaj če bom zdaj takoj umrl. Ampak medicinski izvidi kažejo, da je ta oseba zdrava, EKG je v redu, krvni izvidi so v redu, vsi ostali parametri so v redu. Če fizično človeka torej gledamo, je človek zdrav. Ampak niti slučajno se ne počuti zdravega, ker njegovo celo telo je pa energijsko, je pa na zelo slabi točki. In takrat, in kaj to pomeni? Pomeni, da se je stres toliko nakopičil v telo, da je šla kaplja čez rob in da oseba preprosto ne more več. Simptomi, ki jih ljudje doživljajo tekom paničnega napada, so različni, lahko imate razne kombinacije teh različnih simptomov. Običajno je razbijanje srca, to je zelo pogosto. Nekaj se s srcem dogaja, srce čuti, da je preveč, nekaj srček ni več isti, kot je bil. Pogosto se pojavlja vrtoglavica in slabost, lahko se tudi samo to dvoje pojavlja, pa človek misli, Bog ve, kaj je, na koncu je to samo eden od simptomov ali pa eden pokazateljev, da je pač telo res šlo čez rob, da je šlo vse skupaj čez rob. Lahko se pojavljajo mravljinci po telesu, lahko dobijo ljudje vročino, lahko čutijo mraz,
lahko čutijo različne pritiske v telesu, mogoče v glavi, nekateri opisujejo čeljust, nekateri imajo občutek dušenja, cmok v grlu, lahko so različni hudi, težki, nenavadni, neopisljivi občutki po rokah, po nogah. Torej, katerikoli čudni občutki, ki so lahko zraven in še vedno je to znamenje, da je panični napad. To se pravi, zdaj smo šele na telesnih simptomih. Potem so še drugi simptomi paničnega napada. Lahko pride duševni simptom, ki je, da spremenjeno zaznavamo resničnost. Pomeni, da meni ljudje različne stvari opisujejo, recimo, da vidijo nekaj drugače, ali pa kot da grejo ven iz telesa, ali pa da vidijo bolj okroglo vse, bolj kvadratno vse, drugače zaznavajo barve. V glavnem čudno, pod narekovaji, nenavadno, ni isto, kot je bilo, in ljudje se tega zelo ustrašijo. Torej, temu bi lahko rekli z eno besedo ali z eno frazo spremenjeno zaznavanje resničnosti. Simptomov je zelo veliko. Poleg fizičnih je tudi zelo močan strah. Strah, najpogostejša sta dve vrsti strahu. Ena vrsta je strah, kaj če bom umrl, in druga vrsta strahu je, kaj če se nam bo zmešalo. Torej, obe vrsti strahu sta tako močni, ko se vsi ti simptomi združijo, ko vse preplavlja, vse naenkrat telo in ko se to pojavi nepričakovano, je to res ena najtežjih izkušenj, kar jih ljudje lahko doživimo. In zato je pač tako, se tako močno tega ustrašimo in zato ti panični napadi tako zaznamujejo naše življenje in zato takrat resnično ljudje iščejo rešitev. Ok, pa poglejmo, kdaj nastane. Lahko nastane čisto nepričakovano in običajno je to čisto nepričakovano. Lahko je doma, v posteli, v varnem okolju, v toplem družinskem ozračju, torej lahko je celo med spanjem. Lahko se pojavi na delovnem mestu, lahko se pojavi v avtu, to je še posebej neprijetno, ker potem se lahko razvije strah pred vožnjo. Ker če je panični napad v avtu in če so vsi ti grozljivi občutki v avtu, mi ne moramo več kontrolirati ceste in je res lahko nevarno. Tako da takrat se lahko, mnogim ljudem se zgodi zaradi paničnih napadov nehajo voziti avto. Lahko se pojavi v trgovini, posebej neprijetno ljudem čakati v trgovini, posebej neprijetno biti v kakšni koloni ali na pošti ali v množici ljudi ali na kakšni predstavi, nekje, kjer so ljudje in kjer nimamo hitrega izhoda. Torej, od takrat naprej, ko se zgodi panični napad, ljudje vedno iščejo, vedno kalkulirajo, kaj če se spet pojavi, kako se bom rešil, kako bom prišel do najbližje pomoči, kako bom prišel do najbližje ambulante, kako si bom najhitreje pomagal. Torej, ja, in desno imamo sliko, da panični napad nastane kot posledica stresne situacije ali dolgotrajnega stresa. To je pa že vzrok napada, ne? Ampak zdaj smo se pogovarjali, kdaj nastane, torej nepričakovano, lahko kjerkoli in tako močno, da poleg tega, da so še ti občutki, se moramo še ukvarjati, kaj si bodo drugi mislili, kaj si bodo moji v službi mislili, kako bom prišel varno domov, kako bom, ne vem, kupil hrano, če sem zdaj v vrsti, ne? Torej, še enkrat pogledamo, kaj sproži panični napad, gre v bistvu za kapljo, ki gre čez rob. Lahko so te stvari, zdaj pa gledamo tudi, kaj so tisti v bistvu vzroki, razlogi, lahko so neki življenjski dogodki in spremembe. Nekaj, kar za nas pomeni močno čustveno situacijo, kjer se močna naša čustva pojavijo, ki jih niti zavestno ne predelamo, ne moremo jih predelati, ker so tako preobsegajoča, preplavljajo nas in ker jih logično ne moremo predelati, ne moremo popredalčkati, takrat se ti občutki se nekako zapišejo v nas, v naš energijski sistem telesa in so nekje shranjeni, potem samo še malo rabimo in gre kaplja čez rob. In telo reče, ne morem več. Ti življenjski dogodki so lahko preprosto smrt, če je to smrt ljubljene osebe, zelo, zelo pogosto, nekdo, ki smo ga imeli res iskreno radi, če nam umre ali pa če ga izgubimo, je lahko res že zelo veliko doprinese k temu, da nastanejo panični napadi. Tudi ločitev, se pravi, če gre tu za močne speč občutke, ločitev, izgubili smo družino, izgubili smo partnerja,
vse te komplikacije z otroci, vse to, kar se je spremlja ločitev. In ko se vse to poveže z našimi starimi občutki iz otroštva, občutek, da smo sami, da nas nimajo radi, da smo ločeni, ko se vse to v eno tako gmoto poveže, je lahko tudi razlog za panični napad. Lahko je občutek preobremenjenosti, pomeni, da imamo neki vzorec iz preteklosti, iz otroštva, ki ga Slovenci pogosto imamo, večina od nas, moram biti priden, moram delati, moram ustrezati drugim, moram se potruditi, moram biti popoln, moram, kar naprej moram. In potem smo stari 30-40 let in preprosto več ne moremo. Torej, ta moram nas je pripeljal sicer do nekega uspeha v življenju, ker smo res dali vse od sebe in ker smo tudi so drugi to videli in smo bili nagrajeni za vse to. Vendar, če nismo spoštovali svojih osnovnih potreb, če nismo dovolj počivali, če nismo imeli dovolj razvedrila, če nismo živeli v ravnovesju, potem se lahko zgodi, da se preprosto čisto izčrpamo in tudi takrat lahko panični napad nam pride pod se to ne pride naenkrat, to dolgo časa, v bistvu, naše telo dolgo zdrži, ampak ko ne zdrži več, ne zdrži več. In takrat se lahko zgodi ravno tak panični napad, če je bila dolgo prehuda preobremenjenost. Lahko sproži neko sprejemanje odločitev, se pravi, smo na neki prelomnici, kam bomo šli, naprej ali nazaj, ravno tako lahko, ampak vedno gre za neko zelo veliko gmoto, veliko količino teh občutkov, veliko količino nekega trpljenja, veliko količino razdajanja, takrat se to zgodi. Potem so lahko različna tudi soočenja, težave povezane z delom, množica ljudi, ampak načeloma gre za močne stresne dogodke, ki se akumulirajo v našem telesu. In to ni eden, ne iskati kopice, ne iskati igle v kopici sena, vsaka slamica nekaj doprinese, torej vsak stresni dogodek nekaj doprinese. In kaj se potem zgodi, kateri občutek je tukaj povezan vsem, občutek ujetosti, to je temeljni močen občutek ujetosti, ujet sem svojih občutkih, ne morem ven, potem, da nimamo izhoda, in tudi nemoč, občutek nemoči. Torej, to so ti močni občutki, ki so povezani z nastankom paničnih napadov. Zdaj pa pogledamo, kaj pa panični napad ni. Panični napad pomeni, da niste nori. Niti slučajno tudi niste bolni. Ne bo se vam zmešalo in ne boste umrli. Vse tisto, kar na prvo žogo pomislimo, začutimo, to ni res. Torej, nismo nori, nismo bolni, ne bo se nam zmešalo, ne bomo umrli. Kljub vsemu hudemu, kar se dogaja, to ni to. Panični napad ni huda bolezen, ni da bi se komu zmešalo. To je pač besednjak, ki ga ljudje običajno govorimo in ne pomeni, da bomo umrli. Torej, na nekem medicinskem nivoju bi vam zdravnik rekel, zdravi ste, niste bolni, ne boste umrli, ne bo se vam zmešalo. Vendar pa se mi počutimo v paničnem napadu, kot da je res najhujša groza, kar je možno. To pa zato, ker je naše telo energijsko izčrpano. Energijsko smo ga pripeljali čez rob, ko pač telo reče, halo, stop. Na tak način ne bova več nadaljevala. Torej, pogledamo še spet podobno, ali je panični napad nevaren. Torej, panični napad je grozljiva izkušnja, vendar ni nevaren za vas. In panični napad ni nastal samo zaradi vaše trenutne življenjske situacije. Torej, panični napad je celokupen strah vašega celotnega življenja. Panični napad je celokupen strah vašega celotnega življenja. Torej, akumulacija, nabiranje, ena slamica, pa še ena, če gledamo kopico sena, oziroma en stresni dogodek, pa še en. In potem pridemo v situacijo, ko res nas tako močno preplavlja, da več ne ločimo, kaj je resnično in kaj so samo naši občutki. Lahko si predstavljamo tudi ekonom lonec, se pravi, kot ekonom lonec, ki ga nepravilno odpremo, če ste že kdaj doživeli, ko butne para ven. In
naše telo je kot ekonom lonec, kjer je nakopičene veliko čustvene bolečine. Torej, veliko negativnih občutkov je akumuliranih, vse je pod visokim pritiskom in ko pač ne more več, butne ven. In to je panični napad, potem tak grozljiv ekonom lonec, ki se preprosto na nekontroliran način se vsa ta čustva sprostijo. In je v taki hudi obliki, da resnično komaj prenesemo. Torej, še enkrat, panični napad zakaj nastane? Nastane zaradi akumulacije velike količine negativnih čustev. Še enkrat poudarjam, zelo pogosta je smrt ljubljene osebe. Ko izgubimo nekoga, ki smo ga imeli resnično radi, velikokrat zaradi tega nastane panični napad. Torej, velikokrat, lahko je to babica, ki smo jo izgubili, lahko je dedek, lahko je kdo najbližje, družinski član. Torej, izgubimo osebo, ki nam je veliko ljubezni dala v življenju. Takrat to pomeni, da je lahko to velika podlaga za nastanek paničnega napada. Torej, nekdo, s komer smo bili čustveno zelo povezani, ko ga izgubimo, je to velika čustvena bolečina, ogromno žalosti, ki jo težko predelamo in se vse to nabere. Ali druga stvar, to sem tudi že omenjala, naše telo smo porinili čez rob, torej neravnovesje. Ali smo dolge dneve, tedne, mesece preveč delali, premalo spali, reševali problem bodisi s kakšnimi poživili ali z velikokrat trava sproži panični napad. Ni trava vzrok, ampak je lahko kot sprožilec in takrat so tudi zelo močni panični napadi. Lahko, da je pač res, ne živimo v ravnovesju, ves čas smo na nekem robu naših zmožnosti oziroma čez rob gremo. Velikokrat pa je tudi povzročitelj paničnih napadov akumulacija težkih občutkov iz težkega otroštva. Če je bil v družini alkoholizem, je tu veliko občutkov negotovosti, nesigurnosti, pomanjkanja varnosti, lahko so prepiri, lahko so nesoglasja, lahko je samo čakanje, kdaj bo recimo oče prišel domov, ali bo prišel pravi čas, ali ne bo prišel, ali v kakšnem stanju bo prišel, ali bo prijazen, ali bo pod vplivom alkohola, slabe volje in bo spet prepir. Se pravi, ves čas neko čakanje na nevarnost, ves čas in ta občutek čakanja na nevarnost se nam lahko čisto lepo vgradi v nas in ga nosimo tudi v odrasli dobi. Tisti, ki ste to doživeli, boste se prepoznali v teh besedah. Torej, to so pač vsi ti razlogi. Okej, zdaj pa pogledamo strah pred strahom. Torej, kaj pa je strah pred strahom? Strah pred ponovnim paničnim napadom je zelo močan, težko se ga znebimo in ljudje se začnejo izogibati situacijam, ki bi lahko izzvale panični napad. Gre za občutek nemoči, občutek ujetosti. Torej, panični napad je vsak posamezen panični napad je nova travma in ta nova travma se zapiše v naše telo in zaradi te nove travme se razvije ta strah pred strahom. Torej, strah pred ponovnim paničnim napadom, strah, kdaj me bo spet prijelo, strah, kdaj bom spet se slabo počutil. In se začnemo izogibati situacijam, kjer bi se to lahko ponovilo. In zelo hitro se lahko zgodi, da si ljudje več ne upajo niti v trgovino, niti voziti avto, niti iti na neko družinsko praznovanje, niti včasih ne upajo niti v restauracijo, ne upajo niti na kavo s prijateljico recimo. Ne upajo, včasih si ne upajo biti sami doma. Torej, polno je takih situacij, ko preprosto strah začne obvladovati naše življenje, odloča v naših odločitvah in vse, karkoli naredimo, kamorkoli bi šli, je vedno to, kaj če bo panični napad, kaj moram za to narediti oziroma kaj ne bom naredil, ker vse prilagajamo temu, strah pred strahom začne obvladovati naše življenje. Tudi gre tu velikokrat za vožnjo z avtom, gre za strah pred tem, da bi se peljali čez tunele, da bi radi bi šli v Dalmacijo, ampak moramo iti čez dolg tunel Sveti Rok in tam ogromno ljudi pripoveduje o tem, kako zelo jih je strah. Če pa so to lahko zelo odrasli, sposobni ljudje, izobraženi, pametni, krasni ljudje, ampak ko je ta strah tako močen, pač jih preprosto ustavi. Ali še druge situacije.
Torej, zdaj pa pogledamo, kako si mi to pomagamo s tem pri paničnih napadih. Torej, preprosto je, kadar imamo panični napad, uporabljamo tapkanje. Tapkanje je tehnika, s katero mi spreminjamo jakost negativnih občutkov in preprosto tapkamo po teh točkah, kot vam zdaj kažem, in si samo pomirjamo, varen sem, varna sem, varen sem, varna sem. Tapkanjem pomirjamo to našo amigdalo, ki je zadaj v naših možganih in ki nam daje ta boj ali beg, to grozljivo situacijo. Samo pomirjamo in si samo govorimo, varen sem, varna sem, varen sem, varna sem, varen sem, varna sem. Varen sem, varna sem, samo tapkamo, pomirjamo telo. Če ne morete govoriti, ni treba govoriti, samo v mislih si ponavljate besede varen sem, vse je ok, varen sem, varen sem, varen sem. In tapkamo po teh točkah, po glavi, po zgornjem delu telesa, imate tudi na slikci prikazane in na ta način pomirjamo svoje telo. To si lahko pomagamo trenutno in trenutno na ta način lahko ublažimo panični napad. Ljudje poročajo, da jim to pomaga, da ga lažje, hitreje mine, intenzivnost mu zmanjšamo na ta način. Tako da to je prvi korak ali pa prva stvar, ki jo morate narediti, kadar imate panične napade, da veste, da ko se vam to zgodi, da si lahko s tapkanjem na licu mesta takrat pomagate. Drugi pristop, ki je pa zahteva malo več časa, malo več truda, ampak nam lahko daje trajne rešitve, trajno, da se rešimo paničnih napadov, je pa to, to je pa v bistvu ta etoterapija, kot jo jaz imenujem, s katero sistematično spuščamo bolečine iz telesa. Delamo počasi in nadzorovano. Torej, ni kot ekonomlovec, kot vse naenkrat, ampak počasi, to traja pa 3 mesece, in iz tedna v teden predelujemo vsak posamezen dogodek, predelamo in vsak posamezno situacijo predelamo eno situacijo, eno izgubo, eno smrt, eno travmo, naslednjo in na ta način v bistvu pa vedno vključujemo to tapkanje. Tukaj boste potrebovali vodenje, to boste težko sami, rabite se malo naučiti tega in v bistvu sistematično preko tapkanja, preko reakcije, ki jo doživljamo od tapkanja, čistimo bolečino iz telesa, zdravimo svoje telo na energijskem nivoju, ker fizično smo tako ali tako zdravi in tako po mnogih urah, ko to predelamo, se lahko trajno rešimo te bolečine nakopičene v telesu, nakopičenega stresa v telesu, z drugimi besedami lahko rečemo, stres se nakopičil v telesu ali polno negativnih občutkov se nakopičil v telesu in se ta akumulirana vsota, vsa ta akumulacija negativnih občutkov se počasi začne zmanjševati. In tako pridemo do trenutka, ko se panični napadi popolnoma izginejo, kot nikoli več ne bomo imeli. Poleg tega, pa če še nadaljujemo s tem, lahko tudi odpravimo strah pred ponovnimi paničnimi napadi. Torej, strah pred strahom tudi na ta način sprostimo in ga rešimo. Torej, ko izjokamo ali kakorkoli drugače iz sebe spravimo žalost, jezo, strah, ne doživljamo več paničnih napadov, absolutno pa zraven ves čas uporabljamo tapkanje. Tako da, če imate panične napade, potem vam bo tapkanje najhitrejša pot do tega, da res te občutke očistite, vendar bodite potrpežljivi sami s sabo, ker čudežne tabletke pa ni in je treba lepo sistematično, ampak v 3 mesecih lahko naredite praktično čudež. Lahko svet svoje življenje postavite, lahko spet postanete srečni, lahko postanete spet sproščeni, lahko se spet zabavate s svojo družino, lahko spet greste v trgovino, lahko spet vozite avto, lahko spet greste na počitnice. V glavnem, na nek način spustite to prisotnost paničnih napadov iz vašega življenja in spet življenje živite s polnim srcem. Tako, to je nek uvod o paničnih napadih, torej kako si pomagamo, kako se jih rešimo, tako da rešitev obstaja, gotovo se da trajno rešiti panične napade, toliko ljudi je že to doživelo in tako da verjamem, da lahko pomagamo tudi vam. Tako da vas povabim, da se prijavite na en tak osebni razgovor z mano, kjer se lahko več pogovorimo o tem,
kjer vam lahko predstavim kaj več, kjer tudi lahko vašo zgodbo malo pogledamo in naredimo strategijo, kako bi se tudi vi lahko rešili paničnih napadov zavedno in kako bi vi tudi vi lahko čisto sproščeno zaživeli in kako se lahko rešite tudi strahu pred strahom. Torej, prijavite se na uvodni razgovor, spodaj imate pa link. Srečno!